Pozdravljeni in pa dobro jutro v prelepovem petkovem jutru. Kaj nas čaka danes? Danes nas čaka gibljivost, mobility, skratka sklop vaj za zboljšanje sklepne gibljivosti. To je to. V bistvu, včeraj smo kar oran za Švica, smo kar naredili resen trening, danes bomo pa malo zmerni, ampak to še ne pomeni, da bomo počivali. Če mi še kdo ne pozna, moje ime je že Alban z Lidla Vitalnice, to je tam, kjer skrbimo za vaše dobro počutje. In ker najdete vse dele naše navodila, kaj pa kako, tako da lahko si pogledate vse tudi za nazaj. Za danes ne rabite prav nič, mogoče blazino, ni pa nujno. Ko nekje 15 minut bomo naredili, ta sestav lahko uporabljate čist kot samostojno vadbeno enoto, čist iz naslova, samo da se razgibate, lahko pa tudi kot uvod v resnejši trening. Kaj ne ponavljati, uporabljamo tak sestav vaj, predno se lokmo kakšnih resnih treningov, resnega dvigovanja v težin. Tako da jaz vas kar povabim, da se mi pridružite. Tudi ko gre se bomo skozi vaje, bomo začeli s takimi zmernimi, potem bomo pa počasi stopnjevali. Tako da, dajmo. Vmes se vam že vnaprej pravičujem, če boste slišali kakšen otroški jok, imamo novega družinskega člana, pa se ne strinja čisto vsakič, da se oči snema. Tako da, dajmo začeti skupim. Tako da, začnemo čisto enostavno. Tudi veliko teh vaj boste videli, da smo jih že tekom naših družin delali, danes jih bomo dali pa spet v eno smiselno celoto. Pa kar gremo na kolena, do vse štiri, pa samo začnemo z kamelo, mačko, pa lahko začneš počas, vsazga zadržiš, nikamor se nam ne mudi, telefon si dajte tako, da boste lahko skozi gledali, da boste skozi videli, zato ker je veliko lažje samo pogledati, tukaj kakšne tele položaje upisati. Zdaj pa kaj vemo, vsak položaj pa ga držiš 10 sekund, pritisneš ljubilni del dol, glava gor, glava gor. Pa kar oran narediš grbo. Še. Tako, potem pa gremo iz tukaj, začneš vrtiti ramena. Kar igraš se, to je igra. Drugo smer. Tako, iz tukaj gledaš, paziš, da medenični del ostane nad koleni. Z rokami naprej pritisneš, da vzdolj. Držiš, pa greš iz tukaj v eno smer, pritisneš. Pa čez. Pa še enkrat sredina. Držimo. Tako, da se pa vrežeš na hrbet. Roke v stran, noge pokrčimo, pa čist sproščeno, samo zanihaš. Tako da mečkam, tudi hrbtni del zdajle. Ugnemo. Kaj greš, pa tisneš dol v roke kontra. Tako, zdaj pa iz tukaj nadaljujemo, eno nogo stegnemo, eno čez, pa tisneš, zaroteraš in pa pogledaš v kontrasmer. Pa kar gremo, zadržimo 15-20 sekund. Jaz vas malo počakam, da se naštimate. Evo, držiš, lahko kar fejno pritisneš. Super, gremo v kontrasmer. Čist, pogledaj, delaš stran, stegam troko nazaj, pritisem ravno tla, kakor gre, čutite cel ta del. Kar bo čas, verjetno ste zdaj vsi sposle, vsem še malo dotrdi, kakor če bi to delal popoldne proti večeru. Tako. Dobro, zdaj naslednjo si pa pogledaj.
tole uložaj. Čekaj, imam mehne hrače. V tem položaju pa bomo šli, najprej gremo samo se trikrat, četirkrat dvigneš. Kaj gremo? Dvigneš medenico naprej. Tako. Se usedeš, spet počakamo večkrat, da se pa samo uležeš na sprednjo pokrčeno nogo. Gremo dol s trupom in pa čim bolj proti zadnji nogi. Tako da boste čutili razteg. Kar ne. Držimo, držimo. Še. Še, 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 še. Dobro. Ponovimo isti hit. Na drugi strani. Gremo zdaj samo par trikov. Nekje štiri bok naprej. Stisneš trup, bok pritisneš naprej. Pa gremo enako dol in zadržimo. Še malo. Tako, no, zdaj bomo pa iz tega. Bomo poskusili, če nam bo šlo, kaj postanemo v tem položaju. Samo vzemite si dovolj prostora. Samo na drugo stran se dvigneš. Pa spet zamenamo. Hop. Dvigneš. Pa kar se poigraš, naredimo par ponovitev. Drugo stran. Bok gor. Spet stisneš tu. Hop. Kar naredila eno par več, mogoče me niste prele ujeli, pa da boste imeli dovolj časa. Da malo odpremo medenični del, odpremo kolke. Hop, tako. Zdaj pa se bomo ulegali spet na tla, tokrat na trebuh, roke do odročenja na tla in imamo škorpiona. Sledežeš? Pa gremo zdaj trikrat dinamično na vsako stran. Kar se bo se dotakneš, zarotiraš. Najprej dvigneš nogo, počakaš, da te zarotira. Imam oslo tukaj. Držiš. Pa gre še na druga stran. Tako, nekje trikrat. Pa bomo pa še zadržali. Tako. Zdaj pa gremo na drugo stran, pa držimo 15 sekund. Kaj držiš, držiš, pritisneš dol. Pa zamenjamo. No, vidim, da imamo tišino, da se ne pritožuje. Naš novi član. Če držiš. Zdaj pa to isto ponovimo, samo v opori na rokah, pa gremo česa, ne? Skratka, to je naš položaj, samo pogledaj si najprej iz tukaj, gre noga, čez, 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 pogledaj z roko, visoki boki. Pa kar, daj bom, igramo se, probaš ponoviti par, držimo, držimo, držimo. Zato jaz ne maram blazim. Pogledaš za roko, močno boke gor pritisneš, kar naredi še eno, dve. Vas počakam. No, nadaljujemo. Tole je naš položaj, kaj bi preč se z roko vzal. Najprej samo pritisnemo bok naprej. Čutiš razteg, pa kar samo večkrat držimo, lahko malenko zdimaš. Se primaš z roko, ki je na strani sprednje noge, za prste in gremo iz tukaj. Razteg nazaj, pritisk naprej, pa ponovimo to petkrat.
nazaj, dinamično, tisneš naprej kuk. Nazaj, čutiš, kako gre vsakič, vsakič gre več. Še eno mano. Tako, zadržiš. Zdaj pa iz tukaj, se kar primeš za koleno in probaš iz metričnega dela, kar čim bolj zarotirati, kar take kroge vrisuješ s koleno. Kada je malo dan tukaj časa, da se poigrate lahko eno stran, v drugo, čim lepši krog probaš vrisati. Še. Tako, zdaj že kar pritisnemo nogo naprej. Zdaj pa spet za roko, ki je na strani sprednje noge, gremo čim dol, niži. Zarotiraš, pogledaš ga na stran, za roko. Dol, pogledamo. Še. Tako, zdaj si pa še v tem položaju, pa še pritisneš koleno na stran, na ven, pa kar držimo, 15 sekund. Še. Upreš se na roko. Ok, no zdaj že vemo, kaj delamo in ponovimo čisto enako v kontra nogo. Najprej samo naprej, pa pritisnemo. Držiš. Pa gremo pet dinamičnih. Ena, pritisneš naprej. Pa, pritisneš. Tri. Pet. Tako. To smo rekli. Rotacija. A čute, kaj je razliko leva, desna noga? Jaz imam izrazito razliko. Leva je veliko bolj gibljiva v celotnem spektru. Še rotiramo. Ok, gremo. Koleno, pogledaš roko. Pet jih naredno. Tukaj, ko greš s komovcem dol, probaš iti do tam, poščutil razteg, zadnji del stegla, medenični del. Zarotiramo. Tako, pa še, smo rekli, pritisnemo nogo na stran. Držiš. Ok, tole, zdaj pa, kako se malo, oddahnete. Če imate blazino ali pa kakšno blesačo, mogoče, če date dve grbi, ni nujno, ampak vas ne bo žulel v kolena. Fino je, da najdete takole en dokaj visok rob, lahko je tudi stol. Da se tudi ob steni narediti, ampak da ne bomo vam umazali stene, bomo naredili takole. In sicer, ena noga, stopalo, pa tisneš gor, ta noga gre naprej. In močno pritisneš bok naprej. Trup gre nazaj, čutiš teren razteg od kolčnega dela praktično do kolena. Pa kar pritisneš. Držimo. Še. Tukaj zadržujemo. Še močno nazaj se ulekneš. Probaš kar malo pritiskati, pa čutiš, kako spusti. Kaj smo se naučili, ne? Kaj smo imeli na dnevnem redu hrbtenica, da so zakrčene upogibalke tolka velik problem v statiki medenice, ki potem se lahko odražajo kot velik problem bolečine v ljudvenem delu hrta. Zamenjaš nogo vmes, pa isto držimo. Zato, ker dobimo to potrebno gibljivost. Gibljivost, mogoče nisem prej omenil, je zelo pomembna tudi pri dvigovanju teži, brez določene specifične gibljivosti ne gre, ali se pa zelo hitro poškodimo.
Stopaš malenko širš od ramen, se spustimo bokje do, s komolci vmes in držimo. Pravar hrbet, kar držiš, kar držiš. Čutiš, da se ne gremo, pritiskaš medenico dol. Pravar hrbet tukaj. Se privamo za prste, če gre, ali pa za gležnje, bomo videli, kje bo šlo. In gremo glava, bobok dol, dvig boko. Zadržiš. Zdaj pa kar probaš to dinamično narediti park. Dol. Dvigneš. Dol. Zdaj pa kar visiš, visiš, visiš tukaj. Čutiš lastek, odmeč, zadnji lastek, na hrta. Skratka, celo mišično verigo bomo raztegnili. Tako. Še. Se malo dvigneš, večkrat spustiš mišice, pa se malo Pa pa imamo samo še čist iz tega eno izpeljano. Gre še enkrat dol. Držimo ta položaj, roke pritisnemo v kolena, zarotiraš, pogledaš za roko gor, pokažeš v strop, pa da vidimo, do kam gre, stegneš. Stegneš, gremo. Bog dol. Verjetno, zdaj le, makar vel si kdo težave, ne, v tem položaju. Še. Pa še držimo narazen kolena. Drži, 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 raven hrbet, probaš prosirati raven hrbet, da vela to. Rame nazaj, spet dvigneš boke, visiš, sproščeno, tokrat sproščeno. Tako, zdaj bomo pa naredili še tak čist manjši test. Se takole, daš na kolena, stopala ne bo sproščena, da so na prstih, se vsedeš nazaj. In se čist sproščeno uležeš, no, nekoga plače dol padle, uležeš na kolena, sproščeno drži, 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 da čist padeš dol. No, zdaj, če imate dovolj gibljivosti, bi se mogli čist uležati s trupom na kolena in pa nobene napetosti ne bi smel čutiti v ledvenem delu hrata. Tako da kar probamo, čist, pa se za par sekund, 15-20 sekund se uležeš, čist sproščeno. Zdaj bi mogel biti tukaj čist sproščeno. Ničesa ne bi smel čutiti. Držiš. Tako. Še malo. Tako. Pa da bomo vse naredili, še te, ki so vedno kratke, se kar še usedaš, pa čist klasično zadrževanje. Držimo, držimo. No. Jaz bi v bistvu tole izkoristil še za zaključek tega tedna. Super, ta den smo res krasno potrenirali, ponedeljek, torek s Hano, potem tri dni z mano. Obdelali smo več segmentov. Jaz osebno, meni je bilo pomembno tudi, da vam probam poskušati kaj naučiti, da vam predam neko znanje, ker verjamem, da ga boste potem naprej uporabili. Ne samo zato, da pač naredimo neke vaje in da teh nekaj 20 minut preživimo skupaj. Meni se zdi, da je vsak človek veliko lažje nekaj dela, če zavestno ve, zakaj to počne in kako to početi. Ne? In pa seveda potem, če vidimo napredek, sigurno je to dodaten motivator. Tako da, naslednji teden vam želim lep teden, lepe praznike, v normalnem času verjetno bi vsi kar šli, tako bomo pa bolj doma, ampak nič hudne, tudi tako se da veliko stvari početi in pa doživeti. Tako da, hvala danes, da ste bili z mano, v bistvu za cel teden, hvala tudi mojim otrokom, da so bili tih vsta čas, ko se oči snema. Skratka, lep vikend in se vidimo. Aha, še to, vse daljše tele stvari, ki smo delali, karkoli povezano z letalnico, najdete na lidl.si, pošeljnica letalnica, vse tudi na YouTube kanalu, tako da, ali pa na Lidlovem Facebooku. Skratka, spremljite nas, vse vas čaka, vi morate sami malo delati. Hvala in pa se vidimo.